Frekvenca gre na ekskurzijo. To pa je laboratorij z razgledom. Tako. Ja. Jaz, ko sem to videla, resnično sem imela kurjo pot. Ja, zdaj se nahajamo pri enim največjih razpok na plazu Urbas. Se pravi, ste bili privilegirani, da ste to videli. Ekskurzija. Doktor Branže Pe, lepo pozdravljeni. Lep pozdrav vsem poslušalkam in poslušalcem, Vala 202. Pozdravljen na delu Ljubljane, smo v Tivoliju, na samem obrobju krajinskega parka Tivoli, Rožniki pa Šišenski hrib. In danes je krasen dan za en tak kolesarski izlet, zato sva se tule dobila. Tako je, tlele okoli celotnega tega griča vodi uradna gozna kolesarska pot. En del jo bo danes upravila, pa si bova na tej poti ogledala, kako v bistvu narava vpliva na to, da vidimo pokrajino, kakršna je, in tudi, kako je človek to izkoristil oziroma kako ga to mogoče včasih tudi prizadane. Na geografski ekskurziji nas je torej pozdravil dr. Blaž Repe z oddelka za geografijo Filozofske fakultete v Ljubljani. Res je bil lep dan, sončno, ponedeljkovo dopoldne, sredi poletja, v Tivoliju je bilo veliko sprehajalcev, midva pa sva bila vsak s svojim kolesom pripravljena na raziskovalni izlet. In zato seveda rabiš opremo. Jaz sem pripeljal le kolo in snemalnik, dr. Repe pa je imel na kolesu preveženih še cel kup pripomočkov. Jaz sem po poklicu geograf, to službo upravljam že nekaj časa. Geografija ne more brez zemljevidov, se pravi na poti si bo pomagala z stiskanimi zemljevidi, ki sem jih pripravil za to namen. Za ta namen, se pravi, imam sabo topografske karte, imam sabo geološko karto, karto naklonov površja, pa še kakšno drugo. Poleg tega imam v žepu mobilni telefon z nekaterimi naloženimi podatki, ki nas bojo vodili in spremljali po poti. Potem pa imamo še geološko kladivo, ki je namenjeno razbijanju kamnine. Je dovolj močno in čvrsto, da se ne polomi ob takih podvigih. Se pravi, izgleda kot nekakšen cepin mogoče. Izgleda kot nekakšen cepin, najbolj je pa podoben čist navadnemu zidarskemu kladivu in za študente upravljam zidarsko kladivo, ker tole je mečkam predrago. Potem imam sabo pedološki nož. To je nož, ki ima precej široko rezilo. Namenjen je jemanju vzorcev zemlje. Priročno tudi ima še žago pa rezilo za rezanje kakšnih korenin. Se pravi, imate ga seveda v usnjenem etuiju. Je pa nekakšna kombinacija med nožem, žlico in žago, če bi mu lahko tako rekli. Lopatko, pa še lopatko zraven, da lahko jaz to zajamem. Potem imam sabo še priročni terenski pH-meter. Zadnja stvar, ki je pa pripeta na kolo, je pa tako imenovana pedološka sonda, imenovana tudi holandski sveder. Gre za sveder, ki ga zavrtimo v zemljo in v njegovo glavo se potem ujame del vzorca zemlje in si ga potem lahko ogledamo, kaj smo dejansko povlekli ven, kaj ti sicer bi morala imeti zraven še lopato, pa kopat, za kar pa danes mislim, da nimava ne časa, ne energije. Na in premični laboratorij je bil pripravljen na odkrivanje geografskih značilnosti krajinskega parka Tivoli, Rožniki in Šišenski hrib. Zajahala sva torej kolesi in se odpravila proti prvi postaji. Zdaj se bova odpravila proti Rožni dolini in si bova na vznožju Rožnika ogledala mali, iz česa je sploh ta naš hrib, mestni hrib sestavljen. Dr. Repe je kot izkušen geograf in kolesar dobro vedel, kam se morava odpraviti, da bo Rožnik svoje temelje na ogled postavil. Ustaviva se že po nekaj minutah pri manjšem zemeljskem podoru, kjer so bile kamnine lepo vidne, kot na kakšni razstavi. Kamnina je tukaj precej stara. Gre za stare peščenjake in skrilave glinovce, ki so vsi po vrsti silikatni. Za njih je značilno, da ob stiku z atmosfero in zunanjimi dejavniki izjemno, izjemno hitro preperevajo, se drobi, postane hitro mehka, sipka in na njej v zelo kratkem času nastajajo kar precej debele plasti, prsti oziroma zemlje, ki jo tudi vidi v tamle gor. Pa če si tole, če mal, recimo mal pokažem zdaj tole, tudi z mojim, kako bi rekel, neprav mišičastimi rokami, jaz to kamnino brez težav z roko drobim.
Res, le z nekaj potezami je kamen velikosti pesti spravil na koščke v velikosti furnikule. Zelo drobljiv peščenjak torej. Uporabila sva nekaj opreme. S posebnim nožem sva vzela vzorec in izmerila pH vrednost. Indikator se je obarval oranžno-rdeče, kar pomeni, da je kamnina kisla. Se pravi, zemlja oziroma prski tukaj nastaje zelo kisla in temu posledično so takšni tudi gozdovi. Gozdovi, ki pokrivajo ne samo Rožnik, ampak recimo tudi Golovec in vsa vznožja obrobja Ljubljanske kotline, se pravi, če se vzpenjamo na Šmarno goro, če se vzpenjamo na Rožni, na Rašico, Toško čelo, posod naletimo na to kamnino in posod najdemo te kisloljubne gozdove. Zdaj v nižjih nadmorskih višinah jih gradita predvsem Hrast, Graden pa Beli Gaber. Potem pa se to počasi prevesi v kisle bukove gozdove, kjer v podrasti uspevajo različne kisloljubne praproti, borovnica, jesenska vresa. Na tistih najbolj kislih predeljih, običajno tam, kjer jih je pa še človek degradiral, pa potem uspeva rdeči bor. In to se da videti tudi ponekod na vseh, tudi na Rožniku se da videti zaplate rdečega bora, kjer jih je človek s preteklo rabo pretiranim izkoriščanjem gozda v bistvu povsem degradiral. Tip rastja v okolici Ljubljane je torej predvsem posledica sestave tal, seveda pa tudi človeških vplivov. Velik odstotek površja pokriva gozd. Slovenija je po tem deležu tretja v Evropi, več gozda imata le še Švedska in Norveška. To je posledica slabih pogojev za kmetijstvo, ljudje so na takih področjih manj krčili gozd. Če ne bi bilo človeka, bi bilo verjetno Slovenija nekje nad 90% porasla z gozdom, ker so razmere primerne za uspevanje gozda. Travniki, ki jih imamo v Sloveniji, so vsi umetni, se pravi, no, umetni, nenaravni. Človek jih je ustvaril s tem, da je odstranil gozd. Najmanjša površina gozda ali pa najmanjši delež gozda smo imeli nekje v 19. stoletju, je bilo okoli 36% in je nastal, torej površine, ki so bile skrčene, so nastale predvsem s požigalništvom, deloma tudi sekavarjem in deloma s koriščenjem lesa za fužinarstvo in prvi zagon industrije. Od takrat naprej delež gozda v Sloveniji stalno narašča. In kot rečeno je danes dosegu skoraj da 60%. Pred 300 leti je bilo tudi področje, kjer sva se pogovarjala, močno izkrčeno. Tam se je pasla živina, ponekod so bili urejeni tudi sadovnjaki. Verjetno se nihče ne vpraša, zakaj se Golovcu v Ljubljanskem reče Golovec. Ne? Pred več kot 100 leti je bilo to popolnoma gola površina, predvsem zaradi, kot že rečeno, požigalništva in gozdne paše. Bilo to površje praktično golo in brez dreves in predvidevam, da je bilo zelo podobno tako tudi z Ljubljanskim rožnjem. Poznaje se je področje ponovno zaraslo. Gozd se namreč lahko obnovi v približno 100 letih. Toliko časa rabijo velike drevesne vrste, že prej pa se vrnejo grmovnice, ki zabrišajo sledi človeških posegov. Najni posegi v kamnino niso pustili zaznavnih sledi, kmalu sva se odpravila naprej. Torej, zdaj sva se pa ustavila pod Rožnikom, se pravi pod vznožjem hriba in stojiva na mostičku čez Glinščico. Ki je pa? Hundournik, pravite. Ja, zdaj res je sicer tak na najni poti edini izvira iz vznožja Polhograjskega hribovja, blizu naselja Glince priteče na Ljubljansko, v dno Ljubljanske kotline in teče po nanosih jezerske gline, ki je nastala v času, ko je območje južno Ljubljane pokrivalo zaliv Panonskega morja in je takrat obstajalo to koliščarsko, mostiščarsko jezero na Barju. V njem se pa odragajo zelo, zelo drobni, v bistvu lahko gradivo, sedimenti, ki se mu pač reče glina. In tudi ta glina je za vodo nepropustna, kar je še vedno danes tudi delen razlog, zakaj je Ljubljansko barje zamočvirjeno in zakaj tudi omogoča tok teh drobnih potočkov po teh sedimentih. Premaknila sva se ob toku navzgor in čas je bil, da preizkusiva še največji laboratorijski pripomoček, ki sva ga prinesla s sabo. Holandski sveder izgleda kot kakšna meter dolga železna palica, ki jo zavijačimo v tla, ko jo izvlečemo, pa dobimo vzorec prsti iz želene globine.
To prihrani precej kopanja. Sicer pravite, da je to ta kopalni del vašega dela precej nepriljubljen pri študentih, kako? Ja, vzame veliko časa, je zelo naporen. Ne? Zdaj to tako, ljubitelji filmov so gotovo kdaj imeli kakšen prizor, kjer si mora nek nesrečnik izkopati svoj lastni grob. Vedno me navdušuje hitrost izkopanega groba, kaj ti dejansko pri pravčevanju prsti, zemlje oziroma tal, se običajno skoplje luknja, ki je približno tako velika za človeški grob. Ne? Se pravi, le ravno tako globoka, v Sloveniji tam govorimo od pol metra, pa lahko tudi do 2 metrov. In zato, da smo lahko noter, da pridemo noter, pa tudi, da lahko delamo v njej, je treba narediti tako dolgo jamo, približno toliko kot grob za krsto. No? In to je veliko dela in če se koplje v recimo izrazito glinastem gradivu, se to lahko koplje več ur. In je zelo, zelo naporno in zelo zamudno in dolgotrajno. No, danes ne bova skopala groba tukaj le pod vznožjem Rožnika, zato si pomagava s tem svedrom. Dovoljenje bi rabila. Ker sva bila poleg potoka Glinščica, je bil vzorec seveda glina. Mokra, siva, gnetljiva kot nekakšen plastelin. In nepropustna, če bi to območje obiskala jeseni, bi bile povsod okrog naju luže. Zdaj pa toplo poletje je res suho in vode nekako ni prav. Zelo veliko, oziroma se je umaknila pod površje, čemu pa v vsakodnevnem govoru rečemo suša. Se pravi, ko v zgornjem delu zmanjka vode, voda se umakne potem globlje, so rastline seveda prikrajšene za del vode in seveda teže uspevajo, lažje uspevajo rastline, ki imajo globlje korenine ali pa bistveno širše, kjer lahko v času deževja naberejo več padavin. Še za primer, pleveli imajo hkrati obe strategiji. Eno korenino, ki je zelo dolga in zelo razvajene korenine, da v vseh primerih pride v bistvu dovolj vode in lažje ali pa uspešneje uspevajo kot pa kulturne rastline, recimo. Seveda, ja. Pleveli so neuničljivi. No, in korenici se reče gozdni plevel, ker ima podobno slabo lastnost, ker samo črpa hranila pa vodo, v bistvu pa nič ne da. Tej gozni zemlji, nič ne prispeva. Zato se borovnici reče gozni plevel. No? Poleg plevelov in borovnic lahko na tem območju najdemo tudi rastje, ki ga še pred nekaj desetletji ne bi mogli videti. To so invazivne rastline, ki s svojimi preživetvenimi taktikami odlično izkoriščajo razmere in oduzemajo življenjski prostor avtohtonim rastlinam. To je lepo vidno na najini naslednji postaji ob koseškem bajerju. To ni naravno jezerce, nastalo je kot posledica izkopavanja gline. Približno 10 metrov globoko jamo so v 60-ih letih prejšnjega stoletja ojezerili, a kopanje danes ni dovoljeno, saj je podlaga onesnažena zaradi nekdanje tovarne. Te razmere pa ne motijo tujerodnih invazivnih vrst, ki se bohotijo povsod ob nabrežju bajerja. Prva med njimi so dresniki. Zdaj, ker nisem botanik, je dresnike precej težko ločiti med seboj. V Sloveniji sta prišla dva, torej japonski in pa sahalinski, potem sta se pa še malce skrižala in je stavljeno tako vani češki dresnik, ki je križanec in še bolj agresiven. Je res zelo neugodna rastlina, za svojo rast potrebuje ali pa najraje uspeva na površinah, kjer je ogromno vode, ker celotno svoj nadzemni del gradi s kopičenjem vode v tem zelenem delu. Raste izjemno hitro, tudi pod do 10 cm na dan in pa praktično ga z ničemer ne moremo ustaviti, ker več kot 2/3 rastline je pod zemljo, iz katerih se potem rastlina nezadržno vegetativno širi, saj so vsi dresniki v japonski dresniki v Evropi so potomci ene same ženske rastline, ki so jo prinesli v Veliko Britanijo, odkudar se je potem razširila po celotni Evropi. Prvi dresnik so v Sloveniji našli ob Savinji, konec 30-ih let so ga prvič opisali in približno 50 let je potrebovala rastlina, da je postala tudi v Sloveniji invazivna in se nezadržno širi na vse površine, ki so ji v dosegu. Praktično ne izbira površine,
družbo Dresniku ob vodi dela še nekaj invazivk, med njimi tudi ena precej osovražena, to je ambrozija. Ima tudi svoje slovensko ime, reče se pelinolistna žvrklja. V tem pozno poletnem in pa zgodno jesenskem času povzroča senene nahode in alergije. Ima edino pozitivno lastnost to, da je svojim negativnim delovanjem na človeka opozorila na invazivne vrste, da se tudi splošna javnost, ne samo znanstveniki in raziskovalci, okvarjajo s invazivnimi vrstami oziroma so pozorni na nje. Spravi, nekak natiho upravlja svojo negativno pozitivno vlogo. Ampak zdaj, ko gledamo tu, kako zaraslo je nabrežje z vsemi temi invazivnimi rastlinami, lahko še kaj naredimo glede tega ali ne? Glede na to, kako ste opisali Dresnikovo razmnoževanje in kako je praktično neustavljiv, se lahko le še sprijaznimo s tem, da bodo zdaj nabrežje v Sloveniji bolj kot ne porasla z Dresnikom? Na veliko žalost je to eden izmed možnih scenarijev. Recimo rozgo in pa ambrozijo oziroma žvrkljo se da učinkovito odstraniti s tem, da jih na nekih manjših površinah enostavno dovolj zgodaj izpulimo, še preden razvijajo semena. In če to počnemo dovolj dolgo časa, jih nekako učinkovito res lahko odstranimo. Kar se pa dresnika tiče, je pa saj na delih, kjer si je močno razraščen ali pa obilo prisoten, je praktično bitka zgubljena. Verjetno se bo širil toliko časa, dokar narava ne bo poskrbela za nekega škodljivca, ki bo ustavil njegov zmagovit pohod. Žalostno pa je, da se to lahko zgodi po toliko časa, da bomo na tistih delih, kjer se bo dresnik preveč razširil, popolnoma izgubili svoje lastne avtohtone vrste. Ekskurzija. Na ekskurziji smo torej spoznavali kamnine, prsti in rastlinje v Ljubljani. Ob koncu sem zato svojega vodnika vprašal še eno vprašanje, ki je ob zelenju koseškega bajerja nekako viselo nad pogovorom. Je torej dr. Blaž Repe družboslovec ali naravoslovec? Moj položaj na filozofski fakulteti je malce smešen. Komorkoli izmed v tujini povem, da smo na filozofski fakulteti, v angleščini to Faculty of Arts, je še bolj bizarno in tudi to, da imam tudi na tako humanistično družboslovni fakulteti, kot je filozofska, čisto svoj pravi kemijski laboratorij, no, nimam ga samo jaz, uporabljamo ga za več stvari, kjer se analizirajo kamnine, kjer se analizira zemlja, vode, je prav pravi laboratorij. Študenti predvsem delamo zunaj, zame je moj laboratorij narava. Študenti gremo največkrat ven na tako eno terensko delo ali terenske vaje, kjer bodi si pod mojim vodstvom, bodi si samostojno, v to jih tudi izobražujemo. Znajo sami delovati v pokrajini, na terenu, jemati vzorce in opaziti procese dogajanja, ki se vršijo v pokrajini in pomembno vplivajo tako na naravo kot na človeka. Še ena stvar pa je zanimala mene osebno. Zakaj me je povabil na pot s kolesom? Jaz sem zapriseženi kolesar, vozim se s kolesom 365 dni na leto. V Ljubljani vse opravim s kolesom, tudi v bližnji okolici se vedno opravim s kolesom. Rad se vozim s kolesom, predvsem v naravnem okolju, vozim se z mountain bikeom, zelo veliko. In sama pot, ki so jo zasnovala, je bila zasnovana ponovila idejo Noči geografije, kjer smo skušali spoznati naravni del Ljubljane, se pravi ta okolico krajinskega parka Tivoli, Rožnik, Šišenski hrib, skozi oko kolesarja oziroma kolesarke. No, to je bil prvenstven namen in mi da so danes en del te poti tudi ponovila. Kolesarski izlet vam torej tudi v Ljubljani lahko ponudi zanimive lekcije o naravi. Zdaj veste, kam upreti oko. Frekvenca gre na ekskurzijo. To pa je laboratorij z razgledom. Tako. Ja. Jaz, ko sem to videla, resnično sem imela kurjo pot. Ja, zdaj se nahajamo pri enim največjih razpok na plazu Urbas. Se pravi, ste bili privilegirani, da ste to videli. Ekskurzija.